Naslednja skupina prihaja iz daljnega zahoda, ne? Upam, da si pravo vel. Ne, vzhoda. In sicer želeli so, da preberem opis točke. Ljudje so čisto ponoreli in divjajo vsak v svojo stran. Trenutno sicer predvsem po božičnih nakupih. Funkcionarni na vodilnih položajih menjajo stolčke kot kavbojci klobuke, manjka le še kakšen streski dvoboj in že ga imamo The Wild Wild West. Plesna skupina Non Sweat vam bo pokazala, da lahko njeni plesalci na divjem zahodu kljub vsemu preživijo. No, vsaj nekateri, je prav, ne? Ja. Ampak zato se morajo pošteno potruditi, za glasbeno podlago in vizualno stimulacijo bodo poskrbeli plesalci, puščavski pesek v Škornji in osedlanega žrebca pa si morate predstavljati sami. Uživajte v nastopu No Svetovcev, ki je hkrati tudi krstni za njihovega novega člana. Bravo. Nastopajoči Sandi, Petra, Darja, Tomaž, Domen, Špela, Maja, Tomaž, Davorin, Sandi, Petra, Darja, Tomaž... ok, sem že obrok. Redo. Glasbena podlaga... Izvoli. Cowboy, kaj bo ostalo? I told you once, you son of a gun, I'm the best as ever been. He played, found out.